Koliko vaje je potrebno, da se človek pri takšnih vragolijah ne polomi vseh kosti? Vaje je potrebno kar dosti. Jaz osebno treniram vsak dan po 2-3 ure, da pač si ne zlomiš kosti, pa je potreben vsekakor trening, saj naprimer stand vozniki s treningami minimaliziramo te poškodbe. Drugače pa imamo vedno zaščitene komolce, hrbtenico, seveda glavo s čelado in rukavice, pa tudi gležnje imam za zaščitene z ustreznimi čevlji. Skuter je tudi izležen nekaterih modifikacij? Ja, vsekakor. Skuter je v celoti predelan, v bistvu v osnovi je to Yamaha Aerox, in je predelan z State 6 tuning deli. Je predelan iz 50 na 70 kubikov, se pravi ima 6 konjev v primerjavi z originalom, ki ima 2 konjske moči. Tako da za te trike je potrebno predelati skuter. Se je s takšnim predelanim možno voziti po javnih površinah? Ne, vsekakor ne. Pri nas Sloveniji to ni dovoljeno, tudi v drugih evropskih državah. To ne bi smelo biti tako predelano. Me ne vleče niti na ceste, no. Tako da pridajo pa policija me pogledati na trening prizorišče, ampak v dobrem smislu, ne v slabem. In kje lahko treniraš? Ponavadi na kakšnih praznih parkiriščih, pa kakšnih ustreznih poligonih, kjer izvajajo trening varne vožnje. Glavno, pomembno je samo, da ne v prometu oziroma na cestah. In kje lahko potem vnaučiš te tvoje veščine? V bistvu jaz sem pred enim mesecem sem podpisal pogodbo za svetovno znano podjetje KTM in sem postal profesionalni stunt športnik. Meni kruh nosijo nastopi in prav, ker sem se vrnil z Nemčije, potem en dan sem tu in potem spet grem naprej v Španijo, tako da sem vsak vikend nekje po Evropi zdaj.